Tu di on pet in 50 metri a questo lì. Potrà mettere il po' crashy. 3 in 50 un metro di po'. Kakšne so najpogostejše ocene, kako dobri so skakalci, tudi mladi in pa dekleta? Različno. Od 15 do 19, 20 je pri teh mladih skoraj. Kaj pa, kar se tiče sloga, kaj je najpomembnejše? Ja, to imaš pa različne trende ocenjevanja. Od pri letu ocenjuješ položaj rok, položaj nog, položaj smuči. Pri doskoku, kakšen je doskok, je telemarka ali je brez telemarka, je globoka, je sproščena ali je trd. Potem pa še vožno iztek, je dotik ali drs ali pa padec. Težma nek z rahlim pacem. No, tako lepo izgleda sedniški, kabini bomo rekel, visoko rahlo najavo pred začetkom druge serije, še zadnji pogovor. Pač nekaj čuden ne mogla narediti, jaz ne vem. Se eno zdi ogrdo, eno si pa zelo normalno. Pa vemo še ven, kako izgleda, kako se vidi. Pa punce so imali čist posebne liste, ne? Pač ima pa vse zdravo, čiste številke pišejo, pa štatne številke. Tako vrši pišejo, ne? Najboljši pogled. Da, pa vem, kaj smo temi, smo vse razpravili. Ne, če je tudi nekaj. Tole so merilci. Še 9 najboljših iz prve serije pred nami. Ki potem tjale gor sporočajo, koliko jih doskočil. Z dotikom ni nadaljava. 44 metrov. Prihaja. Sušnik Urban, 60 metrov in pol. Utič Maja, športno društvo Zabrdje. Še enkrat aplavz za najboljših 6. Logar Eva, Tepeš Anja, Rogelj Špela, Požun Katja, Pograjc Manja in Utič Maja. Sušnik Urban. 59 in pol ter 60 in pol. Dame in gospodje, en velik aplavz za najboljših 6. V čem si boljši od ostalih? Danes so bile zelo majhne razlike, danes je bilo tudi malo sreče, so odločale majhne razlike sodniške ocene. Koliko si star? 13. Danes ste pa skakali kako do 16 let, ja. Ne? In si potem takem premagal tudi starejši od sebe. Ja. Kaj to pomeni, da si talentiran, da več treniraš? Ne. Ha? Ne. Kaj mora biti, nekar tako skromno. Treniram isto, kot kar ostali. A lahko poveš, kako poteka tvoj trening? Ja, prijemo na ogrevanje, se preoblečemo, skočimo, naredimo najme na 8 skakov, pa gremo. Ja, oblečite se pa kaj tele kombinezone. Ja. Z kakšnih materialov so? No, vem. Glavno, da so dobri, ja. Še kaj mi poveč, lahko opišeš, no,
kako izgleda tvoj dan oziroma kako izgleda tvoj teden? Tako povprečen. Čist normalen, ne vem. Zjutraj grem v šolo, popolne prijem domov, grem, ne vem, popolne, če je trening, grem na trening, osem malo še za računalnikom, to je pa to. In treninge imaš vsak dan? Ja, več ali manj. Več ali manj, kaj pa tekme? Ja, so pa za vikende. Kaj ti pravzaprav pri skokih najbolj všeč, kaj te tako prevlači, da greš tja gor in se spustiš, skočiš? Ja, vse, no, najbolj tist pač, ko si v zraku, ne, sej. Tudi pač najbolj skrat, kad dobro skačeš, ne? Pač lahko malo bolj uživaš, drugače moš kar dost delati, no. Kaj pa najvišja skakalnica, največja, v kateri si se spustila? Do zdaj 120 metrska. Kje? V Park Cityju, no, na Norveškem. Pa imaš kakšno željo, da bi se kdaj mogoče preizkusila na planiški velikanki? Želja je, ne, sam ne vem, daj nam jo boje uresničili. Skaj pa vam je ne bi? Jedno in zaenkrat, če pač niso spustili v planici kakšne ženske, še ni bilo dovoljen. A gre to za neke vrste, kaj, diskriminacijo? Po tvojem? No ja, vem pač, jaz to res ne vem, zakaj, kakšni so nam zroki, da nas spustijo. Pripravljena si oziroma boš tudi za velikanko? Jedno to bom videla, pač marca nekaj bo, kakšna bo forma. A pa se ti mogoče zdi realno, da bi kdaj tudi fanti pa punce v isti kategoriji nastopili? Se smo, ja, no, dokler nismo pač spomele punce v svojih kategorij, ne, smo lahko tudi med fanti nastopale. Zdaj pa pač ne, no, samo med puncami. Se vem, da se mogoče ne spodob, ker si punc, ampak ok, pustimo zdaj to razločevanje, moški, ženske, skakavke, skakavci. Koliko tehtaš? Tega se punc ne sprašuje. Ja, ampak je pomembno za skakavce, ni? Ja, ja, je pomembno, no ja, pač to se zračunaš glede na tvojo višino, ne. In moraš paziti, paziš na prehrano? Ja, pazim, ja, no, pač moram tudi merkat, no, pač da nimam preveč, ne. Povedala pa ne boš, ne? Ne, ne bom. Si pa dovolj, imaš pa primerno kilažo za dobre skoke, če si prva najbrži? Ja, za enkrat ja, lahko bi sicer imela kakšno manj, ne, se to pač vedno je fajn, če imaš manj, ne, kar več. Še nekaj, če mi poveš, skoki tukaj v Sloveniji, kar se deklet tiče, kakšna situacija, ti, ki se bolj spoznaš, če nam lahko poveš? Ja, za enkrat pač gre skusno boljš, ne, vsak let se tudi več vlaga, tako več je opreme, pač hodimo na vse tekme, ne. Tudi gre na boljš, ne, super, da šlo tako naprej.